V drugi testni tekmi v pripravah na novo sezono v Odrancih v Prekmurju dvoboj z makedonskim podprvakom Škendijo. Končalo se je z neodločenim rezultatom 1:1. V primerjavi s prvo tekmo proti Osijeku je Darko Milanič v prvi enajsterici opravil 3 menjave. Aleksander Rajčević je začel na mesto Bilonga, Aleks Pihler na mesto Vrhovca in pa Damjan Bohar na mesto Hotiča. In prav Bohar je bil tisti, ki je zabil za vodstvo že v 4. minuti. Hitra akcija po levi strani, Ahmedi je podal v sredino. Bajdeju se ni šlo, zato pa je na najboljšem možnem mestu stal Bohar, ki je silovito zaključil neubranljivo za vodstvo Maribora. Ki ni trajalo dolgo. Makedonci so vrnili udarec 5 minut kasneje. Ibrahimi po slabem postavljanju Rajčevića za izenačenje. Bajde si je izboril žogo na levi strani ob robu igrišča, zavrnil žogo Ahmediju, ki je krenil po levi strani in potem silovito v stičišče prečke in vratnice. Toda Maribor se ni ustavil, naslednja nevarna akcija, znova delo Valona Ahmedija, toda Luki Zahoviću se ni šlo pred golom. Potem še en poizkus z razdalje Škendije. Do konca polčasa pa je igralo samo eno moštvo in to Maribor. Naslednji poizkus po globinski podaji Grega Bajde odločil za strel, ki pa je končal nad golom. Potem nevarna situacija pred golom Jasmina Handanovića, skoraj da avtogol Mitje Vilerja. V nasprotnem napadu pa takoj odličen strel Valona Ahmedija iz precejšnje razdalje. Tudi tokrat je Makedonce rešila vratnica. Potem do konca polčasa še poizkus Boharja s podajo nazaj Bajdetu. Dobra akcija Bajdeta, podaja Kapki, ki pa se mu ni šlo z zaključnim strelom. In tik pred zaključnim piskom poizkus Luke Zahovića z roba kazenskega prostora. Evo, še ena za nami tekma prijateljska. Moram reči, da danes odigrana v zelo težkih razmerah, bilo je zelo vroče, ampak mislim, da smo prikazali zelo dobro tekmo in smo lahko zadovoljni. Malo manj za našo realizacijo, moramo biti pošteni in povedati, da nismo bili dovolj učinkoviti. Ampak lahko smo pa zadovoljni s tem, da smo si pripravili veliko priložnosti, kar je seveda spodbudno za naprej. V drugem polčasu potem nekoliko bolj umirjena tekma z manj priložnostmi. Mariborčani so zamenjali vseh 11, medtem ko je Škendija igrala vsaj prvi del drugega polčasa v najmočnejši postavi. Za največje razburjenje je poskrbel mladi, talentirani levi bočni branilec Žan Kolmanič z nekaj podajami iz strani, toda Sani in pa Hotič tega nista izkoristila. Potem pa še en poizkus Kolmaniča z razdalje. Najlepšo priložnost za Škendijo v drugem polčasu in eno redkih pa je imel Brazilec Stenio Junior, ki pa je meril mimo desne vratnice. Zadovoljen sem tudi v drugem polčasu s posamezniki, kateri so res presenečenje, da se tako dobro znajdejo. In jasno pa je, da je bilo nekaj stvari, tako kot zmeraj, katere bomo morali popraviti. Ostalo je na koncu 1:1, naslednja prijateljska tekma bo prav tako v Prekmurju, v četrtek pa bo nasprotnik ruski Ural.